ste danes tudi razpravljali oziroma povedali, posredovali svoje misli, svoje poglede. Ne bom tokrat predstavila vsebine prispevka, ker je tako objavljen, ampak bom, tako kot nekateri med vami, povedala predvsem svoje vtise, ki jih imam v tej relativno kratki dobi, ko sem študentka, kot sem rekla. Seveda z pogledom nazaj na moje profesionalno delo, ki je bilo v velike meri povezano s problemom, ki je danes v ospredju. To je problem aginga in njegovih posledic na družbeni razvoj oziroma na način, kako ga sprejemamo v družbi. In moram reči, da sem se na področju, kjer sem, kot sem rekla, dolga leta profesionalno delala, ravno tako srečevala z problemom ekonomskih in socialnih posledic demografije, ki je neke vrste grožnja za gospodarski razvoj, za pritiske na javne finance in seveda posledično je to rezultiralo v stalno prisotni nuji, ki je še danes v vseh družbenih dokumentih zelo v ospredju, to je nuja čimprejšnje celovite reforme socialne varnosti. Jaz sem za potrebe tega današnjega sodelovanja poskušala v relativno kratkem času pogledati naše strateške dokumente slovenske in gradiva, ki so na temo ekonomskih in socialnih posledic demografije torej objavljena, ki so na voljo v Sloveniji. In moram reči, da je v naših strateških dokumentih pretežno prisotno ravno to, o čemer sem sedaj govorila. Torej te negativne posledice, ta grožnja, ki na nek način sooblikuje skozi obdobje gospodarske krize zadnjih 6-8 let, tudi neke vrste medgeneracijsko nasprotje. In to vsekakor za vključujočo družbo ni dobro in verjetno upamo, tako se bo v naslednjem obdobju spremenilo z vložki vseh tistih, ki lahko k temu prispevamo. Med njimi je, po moji oceni, lahko tudi Univerza za tretje življenjsko obdobje. Zdaj, čemu v naših politikah, ne samo politiki z področja socialne varnosti, ampak v celovitih strategijah niso prisotni izzivi, o katerih govorimo danes, torej izziv, da je tudi aging neke vrste priložnost, poslovna priložnost za povečevanje gospodarske rasti, za vseživljenjsko učenje, za prenos znanj, za to, da se v večji meri zaposlujejo tudi starejše generacije. Razlogi za to so številni. Gotovo je med njimi to, da gre za relativno nizko zaposlenost oziroma nezaposlenost v Sloveniji, da velikokrat pristajamo na to dejstvo, da je starajoča generacija, kot sem omenila, predstavlja veliko nevarnost oziroma pritisk na javne finance. Vendar mislim, da je razlog tudi v tem, da podjetja ne prepoznajo teh poslovnih priložnosti. Veliko govorimo o stand-up podjetjih, govorimo o iskanju novih poslovnih idej in res se lahko vprašamo, kako da ne vidimo, da so poslovne priložnosti tudi v produktih, v mreži storitev za populacijo, ki je čedalje številčnejša. In ko se vprašam, kaj bi morali morda narediti, ker vsi danes ugotavljamo več ali manj isto stanje, prihajam do predloga, da bi morda morali vsak v okviru svojih možnosti, morda tudi tretja univerza, opozoriti državne inštitucije, medije in tiste paradržavne inštitucije, da tako rečem, tudi strokovna javnost, na to, da je potrebno
ustvariti spremembe v regulatornem okolju, da bodo lahko podjetja začela vključevati tudi zrelo generacijo, da rečem starejšo generacijo, tako kot jo vključujejo drugi sistemi, druge evropske države, veliko večji meri kot mi. Če povem za primer, ta podatek ste gotovo slišali in ga zasledili, Slovenija je na samem repu držav 28-terice po deležu vključenih starejših med 55 in 64 letom v aktivno populacijo, torej v zaposlitev. Tudi to je bilo danes, mislim, da je predstavnica ministrstva omenila. In tle vidim eno tako čisto konkretno področje, kjer bi morala tudi država, da to nastavi, se vprašati, čemu je tako oziroma zakaj tega ne spremenimo, ne v smislu nekih ukrepov kar tako, ampak v smislu vzpostavitve fleksibilnih oblik zaposlitev. Zdaj, gospod Hidič je ponudil še v svojem prispevku možnost 4 druge zaposlitve, ampak vemo, da v drugih državah obstojijo še številne druge oblike zaposlitve, redne, čas krajši od polnega, pogodbene oblike. In zdi se, da v našem okolju ne samo, da do teh sprememb ne pride, ampak tudi do sprememb, ki so na področju davčne in druge zakonodaje, se dobesedno trudimo, da otežimo vključevanje starejše populacije v katerekoli oblike dela. To je recimo ena od predlogov, da se dejansko opozori na to, da v bistvu je to tako za mlade, kot je bilo rečeno, in za stare dobesedno slabo. Zdaj, zakaj podjetja v Sloveniji ne razmišljajo o vključevanju starejših in jih ne pritegnejo tudi v oblikovanje novih produktov, v vzpostavitev mrež, novih storitev, ki jih zahteva in potrebuje starejša generacija, je drugo vprašanje, kjer mislim, da bi moralo morda iti strani države tudi za vzpodbude podjetjem, bodi si v obliki politike prispevkov, davčne politike, čisto konkretnih ukrepov nisem navedla, ampak mislim, da je vendarle lahko tudi regulacija, zakonodaja tista, ki spodbudi podjetja k razmišljanju o tem, kako vključevati starejše. In to, kar mi da, sem tudi končala, to, kar mi da pa na nek način, ko pregledujem obstoječe strategije, mislim, da mogoče se pa bo v Sloveniji še zlagoma kaj spremenilo, je nova finančna perspektiva, danes to ni bila omenjena, ampak vendarle partnerski sporazum med Slovenijo in EU-jem za obdobje 2014-2020 s svojimi prednostnimi področji, številnimi, ampak predvsem tisti, ki je osredotočen na prednostno področje vseživljenjskega učenja in razvoj mrež za starajočo populacijo, daje celo vrsto projektov, ki jih lahko Slovenija izkoristi, torej izkoristi finančna sredstva v pogoju, da te projekte, ki so vsebovani, tudi seveda prijavi in izvaja. Ne samo to prednostno področje, ampak tudi regionalni razvoj, kjer je namenjenih, mislim, da 34 milijard evrov sredstev, je tisto polje, kjer bi lahko Slovenija zelo aktivno participirala in prispevala k vključujoči družbi. Ne nazadnje, regija je tisto področje, kjer se ljudje srečujemo z vsemi problemi demografskih sprememb in vsemi potrebami ljudi.